Jaz sem Aleš Valkatič in jaz bi vas vse najlepše pozdravil na otvoritvi razstave Brez gospodarja Marka Jakšeta, ki na letošnjem Beneškem bienalu predstavlja Slovenijo. The main body of the work of Marko Jakše, a talented and productive artist treating a unique idiosyncratic path, seems to resonate very closely with the Biennale topics. Jakše's canvases are resplendent with fantastic landscapes and magical architecture inhabited by striking creatures and people. Congratulations to the author Marko Jakše, and congratulations to the organizers of the exhibition and our participation in this distinguished world manifestation of fine arts. As you visit the Slovenian exhibition and the rest of the Venice Biennial, my wish for you all is that the exhibited works of art provide you with new ways of looking at the world. Peter Tomaž Dobrila, Kibla ni ravno to projekt enega človeka, ampak projekt ekipe in je takrat pri Marku bilo to, da z njim sodelujemo že tako rekoč 26 let, skratka tako rekoč od začetka Kible in tudi je bil eden od sodelujočih in avtor prve slike na odprtju leta 96, potem tudi prvi umetnik, ki je odprl galerijo Kibela leta 1999. Se mi zdi tudi zabavno, da po 26 letih sodelovanja z Markom pa je tudi končno njegova razstava na Bienalu, čeprav mislim, da bi morala biti že dosti prej. Jaz sem Uršula Berot-Pompe, vizualna umetnica. Zdaj, moj komentar na to postavitev je, da je postavitev zelo uspešna. Zdi se mi celotna instalacija, v bistvu kako izkoriščen prostor, da zelo podpira ta svet fikcije, v katerega vstopamo skozi Jakšetovo delo. Jaz osebno zelo cenim, spremljam njegovo delo že zelo dolgo in vsakič, kadar pač vidim njegovo razstavo, moram reči, da zelo pač uživam, da me popelje v nek drug svet, svet neke fikcije, domišljije. Sanj, koncev. Ja, jaz sem Miklavž Komelj, pesnik, umetnostni zgodovinar, tudi še kakšne stvari. No, prišel sem prvič, ker vedno so mi ljube Benetke, drugič seveda posebej zaradi te razstave, mislim zaradi celotnega bienala, ampak še posebej zaradi Marka Jakšeta. Se mi zdi, da je ena izjemno zanimiva, sjajna izbira. En slikar, ki ima eno posebno mesto v slovenskem slikarstvu, tako na nek način mu zelo dolgo uspelo ostati zunaj te institucionaliziranosti, hkrati ima skoraj mitski status in se mi zdi izredno lepo, da je tukaj ustvaril ta prostor. Hkrati pa on dela seveda zelo neodvisno od trendov in ravno v tem mu uspe bolj kot določenim ljudem, ki sledijo trendom, zajeti neko vibracijo časa, drhtenje časa. Ta razstava je ena taka slavospev imaginaciji, transformativni moči imaginacije, magični moči imaginacije, to nedvomno. Kustos letošnjega Beneškega bienala, Robert Simonišek. Ko sem prebral v bistvu ta izhodišča letošnjega Beneškega bienala, sem bil pred tem izzivom, da v bistvu poiščem primernega človeka in ga predlagam. In Marko Jakše se mi zdi, da je
se izkazal kot najboljša solucija za ta naslov, za ta izhodišča. Sodelovali smo z gospodom Matejem Ajlicem in Klaudijo Ortigas, ki imata arhitekturni biro in ki sta v bistvu oblikovala ta prostor in organizirala slovenski paviljon v arhitekturnem pogledu. V našem primeru je šlo za izjemno intenziven dialog z umetnikom, z oblikovalcem prostora in s kustosom, nenazadnje tudi s komisarjem Alešem Vavpotičem. Moramo iti kar precej nazaj v zgodovino, v renesanso, tudi v srednji vek. V bistvu bi lahko rekli, da ga ne moremo identificirati z nobenim obdobjem, da se vsem obdobjem zelo spretno izmika, pa vendar na številnih slikah imamo neke aluzije, neke reminiscence na določena obdobja in morda včasih tudi na nekatere kultne umetnike. Mislim, izstopa verjetno v tem segmentu, da je vedno manj slikarskih del na tovrstnih prireditvah, ker pač drugi novodobni mediji v bistvu si trgajo svoj prostor. Jaz mislim, da si bodo pač ljudje bolj zapomnili to razstavo po Marku Jakšetu kot pa po slikarstvu kot mediju. Je pa seveda tudi z tega vidika, ker je vedno manj slikarjev, ki vztrajajo samo v slikarstvu in Marko Jakše vztraja ves čas od časa, ko je pridobil svoj akademski naziv, do danes vztraja izključno v slikarskem mediju. Šlo je za izjemno zanimivo interakcijo z Markom Jakšetom in on je v bistvu naredil nek širši izbor del, za katere je menil, da sodijo. Jaz sem pa potem v bistvu naredil iz tega en ožji izbor. V vseh ozirih je izjemno zanimiv umetnik, ki pa ga ne moremo v bistvu dojeti, torej njegovih del ne moremo dojeti seveda samo na ta racionalen način. Na nek način je misteriozen umetnik, imamo opravka z enigmami pri njegovih slikah. Recimo ena od njegovih slik, se mi zdi zelo pomenljivo, ima naslov Rebus, a ne.